Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Od prisege vlade je minilo že 96 dni, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Goranova ali slovenska reprezentanca? V drugi četrtini nisi neč igral, je vse to v redu? Kaj? V drugi četrtini nisi neč igral, je vse v redu? Vprašaj selektor. Danes bomo za vas komentirali 100 dni vlade. Bo Golobova ekipa kos nalogi. V petek bo ekipa Dateskipa dr. Roberta Goloba praznovala prvih 100 dni. Ali bo kos nalogi, bomo vprašali naša stalna komentatorja, dr. Igorja Lukšiča in Marka Pavlišiča. Igor, Marko, dobrodošla. Dobro večer. Igor, če mi dva začneva, je 100 dni, ki bo minilo v petek, namreč od prisege vlade Roberta Goloba, sploh za dosti dolgo obdobje, da lahko damo že neko prvo tehno oceno podobe in potez vlade? Ja, za to vrstno ocene je zmeri čas. To je naloga komentatorstva, da se ukvarja s tem, da sprot ocenjuje in gleda, kaj je bilo narejeno in ocenjuje potencijale za naprej. Tako da se mi zdi, da je za dosti časa, vlada je kar nekaj stvari pokazala. Res je, da je treba upoštevati okoliščine, da je zdaj le šele začetek jeseni, da so ljudje bili na dopustih, da se je vlada upeljevala, jasno ob vsem tem. Se da že ugotoviti, kako resno so se posle lotili, koliko so pripravili nekih programov, reform, česarkoli, rešitev, ki so bile ki so jih zahtevale razmere, ja. Tako da se da kaj reči. Marko, da boš še ti kaj rekel, ki Igor pravi, da se da kaj reči. Marko, vlada v bistvu v resnici niti še ni konstituirana na način, kot si je to zamislil predsednik vlade oziroma koalicija. Vemo, ne? Hoteli so povečati število resorjev, ustanoviti neke nove, ene obstoječe razdeliti. In je to pač opozicija preprečila zahtevo za posvetovalni referendum. A lahko ta hip sploh že govorimo o vladi Roberta Goloba, ali bi po tvoje moral počakati, da vidimo najprej, kako se bo ta referendum iztekl? Zdaj morda bi bilo res fair, da bi namesto 100 dni dali 150 dni, ne, zato ker vmes je bilo kar precej dopusta, saj jaz sem dobil tak občutek, da so si ga kar bogato odmerili. Ne. Zdaj, ampak ne glede na to, kako bi oni si želeli vlado organizirati. Ta vlada je funkcionira po enakih zakonih, na enak način, kot je bila ustanovljena prejšnja vlada. In prejšnja je v tem času, prvih 100 dni, pripravila kar precej več že zakonskih predlogov in pač sprememb. Ne. Tudi kriza je bila takrat je bila sicer COVID, zdaj je ena druga. Ne. Tako da definitivno se tukaj tudi v takšnih okvirih da funkcionirati. Ja, oni imajo želje, da bi imeli, mislim, da tri nova ministrstva. Kaj bi to realno pomenilo, ne vem, ker ne nazadnje te isti ljudje so sedaj državni sekretarji v obstoječih ministrstvih in kot državni sekretarji lahko, zelo veliko ravno tako naredijo ali pa vsaj pripravijo to, kar bi pripravili, če bi bili na ministrskem mestu. Ne. Mislim pa, da se ena od kandidat, ki je bila predvidena za ministrico, ne, potem že zaradi tega nekako premislila. Ne. Zdaj morda, če počakamo še naslednjih 50 dni, ne, se bota morda še druga dva, pa potem ne bo potrebno to sploh spreminjati. Ja. Igor, ti si bil ne, na koncu svojega mandata VD minister obeh resorjev, se pravi in za šolstvo in za visoko šolstvo in znanost, kot je zdaj predlog, da bi se ponovno ta resor razdelil. Kasneje je potem šlo več ali manj skozi za skupen
skupen resor, mislim, da do sedaj. Kaj ti misliš glede tega? Je v redu, da je visoko šolstvo poseben ministerski resor, je boljše, da je celotna izobraževalna vertikala skupaj na enem resorju? Jaz mislim, da so razlike toliko velike, da to javno obvezno šolstvo in srednje, pa više, recimo, tako kot je bilo urejeno prej, spada skupaj. Ta zahteva bistveno več prisotnosti na terenu in teh šol, ki imajo 100-letnice, 50-letnice, ogromno. In je fajn, da minister to podela. Če ti delaš visoko šolstvo in znanost, zlasti znanost zahteva več zunanje političnega angažmaja, ker tu gre za politike na ravni EU-ja in ti ogromno časa požre potem to delovanje, pa geostrateške navezave z ministri, s sorodnimi težavami in programi, ko gre za raziskovanje. Je pa res, da je seveda to odvisno od ministra. Minister, ki bi na tem področju, kaj naredil za Slovenijo, bi po mojem mnenju v 2 letih lahko pripeljal od 200 do 300 milijonov več raziskovalnega denarja v državo. Mislim, z njegovimi aktivnostmi in s pomočjo, se pravi z aktivacijo tudi predsednika vlade in poslancev, ker se to dogaja neka sistemska nepravičnost, ki jo furajo velike države na tem področju. Tako da se mi zdi, da če bi šport pa to, kar sem jaz imel v resorju, je kar za enega človeka veliko dela. Ampak šport, Igor, zdaj po tem predlogu, če bo seveda pač v končni fazi sprejet, bi pa naj šel pod Ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo. Kaj pa meniš o tem? Jaz mislim, da gre bolj za ponesrečen poizkus redefinicije vloge športa. Pri nas je šport tako zelo dober, uspešen v vseh segmentih, se pravi od tekmovalnega do rekreativnega, zaradi tega, ker je vezan na šole. Osnovne in srednje šole, zlasti osnovne, ki so tudi centri športnih aktivnosti po krajih. In zdaj to ne bo več na tem šolskem resorju. Kako se bo to dogajalo in kako se bo to urejalo, gotovo bo prišlo do nekih trzavic, nekih problemov, ki jih bo treba seveda reševati. Zdaj, ko je pa zadeva upeljana, bi se samo usedel na nek vlak, ki zelo dobro vozi. Kako bojo pa zdaj s tem delali, bomo pa videli. Ne? Ja. Marko, zdaj eden izmed argumentov proti temu, da bi pač vlada dobila dodatne resorje, je povezan s stroški. Ne? Koliko bo to denarja stalo, dodatne zaposlitve se omenjajo in tako naprej. Kaj ti meniš? Je treba pustiti nekomu, ki pač zmaga na volitvah in gre pač potem oblikuje vlado, da oblikuje vlado po lastnih željah, ali je pač ta argument stroškov in tega zadosti močen, da se temu izogne? Argumenta stroškov jaz ne bi ravno tukaj kupil. Ne? Zdaj, ali imaš tam par bo neko ljudi gor, dol, oziroma par ministrov, ni toliko važno, ne? Tudi par fikusov pa par tajnic. Sej, tudi državni sekretari imajo pa v tem svoje tajnice pa svoje prostore, ne? Tako da to se mi ne zdi toliko ključno, ne? Ampak tudi se strinjam, verjetno je zelo veliko področji, ki bi si nekako zaslužili svoje ministrstvo, pa ga sedaj nimajo. Ne? Recimo, visoko šolstvo je morda eno tako, ne? Potem, ne vem, morda že nove tehnologije bi na gospodarstvu tudi morda si zaslužili svoje, digitalizacije itek že dobila, ne? Ampak kot država se moramo vprašati, kakšno dejansko, kaj si lahko privoščimo, ne? Pa ne samo iz vidika stroško, tudi iz vidika učinkovitosti delovanja. Ne? Vseeno je bistveno razlika, vlada bo rekel 10 ministrov, ne? Kako timsko deluje, ali pa vlada, ki jih ima, ne vem, 22. Ne? In jaz bi tukaj kar navijal za to, da imamo bolj, bolj neko manjšo vlado, ki bolj timsko deluje, kjer bo neko vsak dejansko pokrija področje, ampak da dejansko deluje kot nek tim. Ker sedaj imamo občutek, da vse te naše vlade delujejo bolj kot bo rekel neki, vsak ima svoj vrtiček, po katerem vrtnari. Ne? In to se mi za, bo rekel, državo velikosti Slovenije ne zdi v bistvu primerno. Ne? Igor, ti imaš izkušnje. Ne? Bil si minister v eni izmed vlad, bil si tudi predsednik stranke, ko je bila ta koalicijska stranka, pa nisi bil minister. Koliko je pomembna ta skupinska dinamika, ta ekipna igra, o kateri je zdaj govoril Marko znotri vlade? To je zelo pomembno, na kar opozarja Marko. Je pa ena stvar še tudi pomembna, ali pa mogoče še bolj, in sicer avtoriteta predsednika vlade. Ne, in jasnost. Recimo zdaj imamo upravka z vlado, kjer predsednik vlade opravlja na nek način posel za
tri četrtine vlade. Se pravi, on je res ta gonilni konj. In ravno zaradi njega je pravzaprav vseeno, ali jih ima 20, ali jih ima 25, zaradi tega, ker jih, vsaj kot vidimo zdaj po prvih potezah, zelo dobro razporeja in uporablja tam zgleda, kjer ocenjuje, da so ministri potrebni, sicer nastopa sam. Če pa predsednik vlade brez avtoritete, ker smo tudi imeli priliko gledati, ne, tudi zaradi recimo slabega volivnega rezultata, pa mogoče tudi zaradi kakšnih karakternih lastnosti ali pa pomankanje izkušenj. Yeah. Tam pa je problem, tam pa je verjetno res bolj, da je vlada manjša, pa da se tisti ljudje, ki imajo približno neko vizijo, kam naj država gre, potem lažje usklajujejo glede tega, kaj so prioritete in kam naj se državo pelje. Zdaj, ob oblikovanju vlade je pač kar neki imen dvignal kakšno obrv ali pa prahu, prah, kar je tudi na nek način logično, to se zmerom dogaja, ampak vendarle, to je nova vlada. Ne? Predsednik vlade je novinc, tudi velik ministrov je novink, novincev. Kako se vama zdi zdaj po teh prvih 100 dnevih? So se v redu ujeli v ta model, ki očitno ustreza predsedniku vlade Robertu Golobu, kot si ga ti zdaj Igor upisal? Zdaj, nekateri so se, bo rekel, dobro ujeli, zdaj poimensko si ne bi upal nobenega sicer izpostaviti. Ne? Moram reči, da jaz sem vsaj malo razočaran nad ministrico Duhovo, ne, ki še kar par mesecev potem, ko je nastopila svoj mandat, še kar nekako obračunava za prejšnjim ministrom. Ne. Vse jaz verjamem, da projekti niso bili, bo rekel, 100% pripravljeni, ne. Ampak od takrat, ko je pač ona prevzela to mesto, je na njej, da to organizira. Ne. Lahko seveda prvi teden še kakšno reči čez prejšnjega ministra, ne, bomo to razumeli, ne, ampak po parih mesecih pa to nekako več ni na mesto. Ne. Sploh tukaj govorimo o tem projektu digitalnih bonov, ne, za starejše, ne. Imeli so vso možnost tudi zaustaviti zadevo, če je bila dejansko slabo pripravljena, ne pa da se pač pelje do nekega točka, potem pa se stavimo in staj pa beremo, da niti v resnici ni vstavljeno. Ne. To pa ne gre več na račun prejšnjega ministra. Jaz mislim, Marko, da je mogoče problem v tem, da duhovi so ponavadi duhovi preteklosti. Ampak razmišljamo... Tudi recimo, če smem še minister za finance... Ne, lahko, ampak po oglasih. Zdaj sem hotel dati gledalkam in gledalcem priložnost, da malo razmislijo o tej besedni bravuri, ki mi je ravno kar uspela. No, šalo na stran. Se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, ali bo Golobova ekipa kos nalogi. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno Igor Lukšič in Marko Polišič. Pogovarjamo pa se o tem, ali bo Golobova ekipa kos nalogi. Igor, v prvem delu vdaje si rekel, da je pač avtoriteta predsednika vlade v taki vladi, kot je ta, zelo pomembna in da jo Golob ima. Ne? Če se prav spomnim, si rekel, da se kar odloča, kje sam intervenira, kje pa recimo pošilja v prve bojne vrste resorne ministre. Pa me zanima, pred kratkim je bil v časniku Večer objavljen en komentar, eno mnenje novinarja, ne, ki se je tudi zelo pohvalno izrazil o predsedniku vlade, pa kar poglejmo. Ne, pač piše, premier Robert Golob za zdaj na politični šahovnici igra kot prekaljeni strateg. Njegove politične miniature lahko opazujemo tudi ob vladnem reševanju energetskih težav. Pa me zdaj zanima vajeno mnenje, katere so te politične miniature, ki ste jih vidva recimo opazila v teh prvih 100 dneh vlade strani predsednika vlade Roberta Goloba. Aljuš, če dovoljš, prej je Marko imel nekaj o finančnem ministru. Oprosti, ok. Pa bom potem. V redu, ajde, Mare, povej zdaj. Zdaj, tudi finančni minister je kar par dvomljivih oziroma takih čudnih izjav dal, ne, okoli pričakovane davčne reforme, ne. In najprej je napovedal ene stvari, zdaj se napovedujejo že druge, ne. Hkrati govori, da nihče ne bo dobil manj denarja, kot ga potrebuje, ne, po drugi strani, da mu primanjkljaj nekako ni všeč, da ga je bilo treba znižati, ne, in hkrati s tem, ko omenja, da bo vsak dobil toliko denarja, kot ga potrebuje, ne, postavlja v bistvu zelo neugodno vlogo pa kolegico, ministrico za javno upravo, ki se hkrati pogaja glede plač v javnem sektorju, ne.
Mislim, zelo težko se je pogajati glede plače, če finančni minister obljublja, da bo vsak dobil to, kar pač želi. Ne? Uh-huh. Res ne vem, kaj se ima potem tukaj za pogajati. Tako da tukaj ni ravno vladi olajšal dela finančni minister. No, če zdaj tu, Igor, nadaljujemo debato, ne? Kdo poleg najinega prijatelja, kolega vdaje Marka Polišiča, se še spomni vseh teh izjav ministra za finance? Ne? A ni zdaj ravno lajt motiv v politiki, da danes rečeš belo, jutri rečeš črno, pa na nek način izgleda, da se volilno telo kar pozitivno na to odziva. Ne? Vsakič je nekaj novega. Zato je fajn, da se takole malo komentira, pa na kakšne izjave spomnimo. Uh-huh. Ampak tole ravno, kar je Marko rekel, ne, ministrica za javno upravo ima zelo jasen limit. Prej sem poslušal, meni se zdi, da je 530 milijonov ta okvir, znotraj katerega se ona lahko pogaja. Se pravi, to, kar je finančni minister naredil, da je odrezal zadnjo sumo, pa približno zadnjo, ne, da je to to. Kar pa zadeva predsednika vlade, če rečem še to, ni bilo običaj, da predsednik vlade hodi na sestanke ministra za šolstvo z ravnatelji. Danes se je na Brdu dobil z zdravniki, se pravi s celotnim zdravstvom, voditelji bolnišnic. Dobiva se z gospodarstveniki v družbi ministra za gospodarstvo. Tako da to ni bilo do zdaj običajno. Ne? So ministri vendarle bolj samostojno začenjali ali pa niso uživali take tudi fizične podpore predsednika vlade. Tako da to je gotovo neka novost, ki jo jaz pozdravljam, zaradi tega, ker zlasti pri teh ministrih, ki so prvič v sedlu, je dobro, da pride minister in pove, predsednik vlade in da se vidi, da je to njegov minister in da od zdaj naprej bo to govoril. Kar zadeva teh ministrov, se mi zdi, da je zelo odvisno od tega, kaj so ti ministri dobil na mizo. Recimo, ministrica za kulturo je imela ene par zelo dobrih potez, tudi zaradi tega, ker so ji odstopali tam vsaj ena ali dva, ne, ki jih je Janševa vlada nastavila z področja kulture, zaradi nekih zadev, ker so se zapletli in ni bilo treba na kakšen grd način kaj menjavati. Na silo v bistvu, ne? Ja. Potem, recimo, če pogledamo zdaj tole, kar objavljajo na področju zdravstva, kar so danes predstavljali na Brdu, se mi zdi, da je tudi obetavno, bomo sicer videli, kako bo je to operativno speljano, ampak v vsakem primeru zgleda, tako kot človek od zunaj gleda, da je to prvi en bolj resen poskus enega sprememb na področju zdravstva. Na področju šolstva ni pričakovati kakšnih velikih nalog, ampak v vsakem primeru tisto, kar bo razlika in zaenkrat to najavljajo in upam, da bojo to zdržali, da če se bo epidemija nekako povečevala in bo prišlo tam, napoveduje, do 5000 primerov ali kaj tazga, da ne bojo zategovali kar vse počez. To se mi zdi je bila zelo slaba politika, problem je bil to, da je tako cela Evropa ravnala ali pa cel svet. Izkazalo se je, da smo ogromno sredstev in človeških energij zapravili za discipliniranje, rezultatov pa ni bilo tem ustreznih. Ne? Tako da upimo, da smo se to naučili in da bo to ena razlika, ki je vendarle pomembna. Ja, zdaj mi sicer prišlo na misel, ko si prej rekel, Igor, da predsednik vlade pride zraven k ministrom, mogoče tudi zato, ker so malo bolj slabši poznani, pa pol saj si zihar, da je to res minister, če je zraven predsednik vlade. Ampak Marko, včas je veljalo, ne, posebej v času žal še pokojnega dr. Janeza Drnovška, ne, da ideal, ne, arhetip slovenskega predsednika vlade je nekdo, ki se ne veliko ne oglaša, veliko ne pojavlja iz ozadja nekako vleče niti, ne, kot recimo pokojni Drnovšek. Misliš, da bo zdaj s tem stilom vodenja vlade Roberta Goloba prišlo do nekega novega trenda, da bo to zdaj model, po katerem se bojo njegovi nasledniki izgledovali? Mislim, da bomo morali počakati nekako do konca tega leta ali pa vsaj do sprejema proračuna, da vidimo, če bo ta vlada pač zdržala še neko vrsto čas. Ne? In potem na osnovi tega bomo potem se lahko odločali, ali je ta model bo neko dober ali slabši. Ne? Ker vseeno bi tukaj upozoril, ne? Zdaj, kolega Igor je tukaj omenil, da vlada veliko napoveduje in napoveduje bo neko všečno, ne? Ampak po 100 dneh
bi pa lahko že prišli naprej od napovedovanja, kaj vse bojo naredili. Ne? To velja tudi za recimo ministra za zdravje, ki je vse to napovedoval že nekak prvi teden, ko je postal minister, ne? Da bojo da bojo šli nekako v stresni test zdravstva, da bojo plačali vse, kar se lahko naredi in tako dalje. Zdaj smo 100 dni kasneje, ne? Pa še vedno v bistvu to isto se nekako napoveduje. Ne? Morda bi bil čas, da se že kaj več naredi. Ne? Ne, na zadnje recimo imamo tukaj tudi intervencijo na področju hrane zaradi Ukrajine, ne? Kjer so pač se vehementno napovedovalo, da bomo odkupili vso slovensko pšenico, da bojo pač skladišča polna, ne, da bo vse pripravljeno, ne, in vemo, kako se je ta zgodba recimo zaključila. Ne. Zdaj, jaz upam, da avtoriteta hkrati pomeni tudi kompetentnost, ne, ker ni pa to nujno, da gre eno z drugim. Ne. Ja, bomo videli, kako se bo to še naprej razvijalo. Ne. Vsekakor se mi zdi pa prav, da predsednik vlade daje podporo svojim ministricam in ministrom. Ne? Zdaj, morda v dosedanjih vladah temu ni bilo tako, vsekakor je to prav, da nekako usmerja njihovo delo in jim da ustrezno podporo, da pač jim lažje delati. Ne? Koliko časa ima, se gotovo kaj reči? Ja, med bolj aktivnimi ne, tudi ti, ki so jih situacija, je pravzaprav ne, ta, ki se ukvarja z energetiko, potem ta, ki se ukvarja s prometom, infrastrukturo, tudi minister za gospodarstvo Han, ne, in z ekipo se tudi kar vključil v reševanje teh zadev. Ampak vseeno se mi zdi, ne, to, kar je danes bilo na srečanjem z gospodarsko zbornico, na kar opozarja predsednik gospodarske zbornice, cena elektrike in drugih energentov, enostavno tu cela Evropska unija nima pravega pristopa, po mojem gre to bi moral bolj radikalno iti v ukrepanje, ne iti individualno, se pravi, da se pomaga tistim posameznikom, ki imajo težave ali pa bi utegnili te težave s cenami, da se pomaga tistim podjetjem, ki bi imeli težave, da naj si pomaga, ne ta naslavljanje, naj vsak zmanjša ogrevanje za eno, dve temperaturo oziroma stopinje Celzija in tako naprej. Vsi ti pristopi, ki jih vidimo tudi na področju ekologije, ne, naj vsak razdeljuje, so zelo slabi zaradi tega, ker je izvor zgodbe je spopad velesil. Ne, in tu bi morala Evropska unija in potem država Slovenija ukrepati na ravni produkcije oziroma teh, ki producira električno energijo oziroma energente, in tu se bolj angažirati. Se pravi, ne samo, da postavlja kapico, to bi verjetno bilo minimalno, ampak da zagrozi tudi s prevzemom ali pa z urgentno nekim, kaj, nacionalizacijo teh postopkov. Ne. Mi vemo, da obstaja ena definicija politike, kjer pravijo, ne, Lipset, politika, politični sistem, upravlja z redkimi viri. In zdaj energija postala redek vir in je treba tu intervenirati. In ne moreš intervenirati na tak način, da šele na trgu pomagaš tistmu, ki je v hendikepu. Ti se moraš odločiti, recimo, si ali pa Talom, ki sta velika potrošnika električne energije, za, če bo energija na tej ravni, potem se bolj splača ta podjetja zapreti, ne, in tiste ljudi jim plačvati z državne ali pa kjerkoli, ne, zavoda za poslovanje, celo plačo je cene za državo, kot plačevati elektriko. Ja. Ne. Morda, če sem tukaj dodam, v bistvu imamo na nek način vseeno srečo, ne, ta, da je predsednik vlade dr. Golob, ne, ki to področje zelo dobro pozna. Ne. Energetska kriza definitivno je ena, kjer bo morala država ustrezno odreagirati, ne, in tukaj imamo srečo, da se ne rabi veliko tega posla še učiti, da to v bistvu že pozna dobro. Če pravi, je pa verjetno res, ne, tako kot pravi tudi Igor, da nekatere te evropske politike se mene spominjajo na nekoč te pač, ko bi rekel, junaške boje proti koloradskemu hrošču. Ne.
Recimo, pač umivajte si samo intimne predele, pa pod pozduho in tako naprej. Ne? Skratka, to nekako ne sodi, se mi zdi. V 21. stoletje bomo videli, kam bomo šli naprej. Tole sem vam hotel vprašati. Ne? Oba imate neke izkušnje, Igor, ti si bil minister, Marko, ti si bil poslanec koalicijski v vladi, ki je recimo imela dosti kratek mandata, ne? Ki je potem se še skrajšal zaradi predčasnih volitev po odločitvi predsednice vlade, da odstopi. Koliko manevrskega prostora ima vlada, koliko še več od 100 dni, da začne vleči neke poteze, ali so dovolj pač te obljube, ker danes, kot smo že prej ugotavljali, ne, je vsak dan toliko novic, da se včerajšnjih skoraj že ne spomnimo več. Mislim, zdaj jaz ne verjamem, da bi gospod Golob šel tukaj po poti Marjana Šarca, ne, in bi računal, da ok, zdaj mi nagajajo koalicijski partneri, gremo na volitve, ne, in odstopu. Ne. Jaz mislim, da to tega ne bomo videli, kar pomeni, da načeloma lahko ta vlada zdrži poven mandat. Ne. Močni so dovolj. Ne. Res pa je, da jih pa lahko odpravi v bistvu te, ki so jih izvolili. Ne. In to je recimo civilna družba. Ne. Zdaj, gospod Golob je kar aktiven tudi na tem področju, se srečuje z predstavniki določene civilne družbe, ne? Ampak vprašanje, če bo lahko zadostil vsem njihovim apetitom. Ne? Marsikaj je v bistvu izjemno lahko in enostavno, ko se ti v opoziciji, ne? Ali pa ko te ni na oblasti. Ne? Sej, v bistvu se ne nazadnje lahko spomnimo tukaj, kolikokrat je bivši minister finančni Šircelj predlagal znižanje DDV-ja, ko je bil v opoziciji in kolikokrat potem, ko je bil minister in bi to lahko dejansko naredil. Ne? Ko si enkrat ti, bom rekel, na oblasti, se zadeve kar krepko spremenijo. Ne? Kar naenkrat se ti more nekako proračun iziti, kar naenkrat je treba dejansko zagotoviti tisto elektriko in tist plin, ne? Da ga ljudje imajo na voljo. Ne? In to pa ni več tako enostavno, kot bo neko prej, ko si lahko tako kot civilna družba ali pa kot opozicija privoščiš dokaj parcialni pogled na katerikoli problem. Ne? Igor? Ja, jaz mislim, da ključno vprašanje je to, ali bo ta vlada dejansko naredila kaj za razvoj ali ne. Do zdaj smo bili priča vladam, ki so se ukvarjale z najrevnejšimi. In so se s tem javno hvalile, kako so naredile za revne. Tudi zdaj smo videli, ta vlada je začela pri energetski podpori najrevnejših, kar je seveda zelo pomembno. Ampak kriterij mora biti krepitev srednjega sloja. Namreč, ti moraš nižjim slojem dajeti upanje, da je možno se angažirati in z angažmajem prideti na boljši položaj oziroma v družbi. To, kar imamo zdaj priliko videti, je absolutno slabo sporočilo. Ne govorim zdaj o tej vladi, govorim o zadnjih recimo 10 letih. Nam srednji sloj izginja, mi vsi postajamo, zdaj bomo vsi odvisni od državnih pomoči, vsi bomo na državnih penzijah. Vsi bomo na subvencijah. Ja. Nam se lahko zgodi, da ob tej politiki, ki jo sledimo v Evropski uniji do energentov, bomo aprila, se pravi na konc kurilne sezone, vsi v istem razredu. Vsi državni podporniki. In to pomeni, da bomo na nek način odpravili vse tržne mehanizme. Ideja tržnega mehanizma je ta, da tisti, ki se bolj trudi, ki je bolj sposoben, ki skratka nekaj počne, ima idejo poslovno kakršnokoli, lahko tudi uspe. In če tega motiva ne bo, če ga bomo zaigrali, potem smo na zelo slabi poti. Se pravi, zelo pomembno je to, na kar je tudi prej Marko opozoril, kako bo vlada delala z javnimi uslužbenci. Se pravi, tle ponuja zdaj pri 10% inflaciji na današnji dan 4% više plačo, ker je spet zaostanek ne, na 40% niže plače izpred 10 let, nam zdaj še za 5% dopovedujejo, da bomo plače znižali. Se pravi, da ubijaš še naprej ta srednji razred, ubijaš pri mladih generacijah upanje, da se splača delati najprej v šoli, zato da boš čim več znov in potem, da greš sam v nek posel, v neko poklicanost, kjer boš čim več od sebe dal in s tem tudi sam in svojo družino lahko vzdržal na neki dostojni ravni. Se pravi, to dostojanstvo, ne, ki gre s tem,
ki je vezano na srednji razred, dostojanstvo, ki ga imajo tudi tisti z minimalnimi plačami, ki saj lahko za svoje otroke, če se že odpovedujejo nečemu, saj za svoje otroke ali pa za neko spodobno starost, da lahko dobijo. To pa samo, če gre država naprej. Ja, ampak predsednik vlade, ne, dr. Golob, pravi Igor, da denar ni najpomembnejši. Marko, ti si prej omenil civilno družbo. Ne? Zdaj, predsednik vlade, kot se kaže, da velik na civilno družbo, tudi pred dnevi se je srečal z dvema predstavnikoma, dajmo jim tako reči civilne družbe in je to seveda uvek uvečil, ker kaj pomeni srečanje, če tega ne vidimo. In srečal se je z Tejo Jarci in pa Jašo Jenulom, ne? Kar so pač v kabinetu predsednika vlade tudi uvek uvečil. Evo, predsednik vlade, dr. Robert Golob, je danes prejel predstavnika inicijative Glas ljudstva, Jašo Jenula in Tejo Jarcu. Pogovor je med drugim izrazil spoštovanje do njunega preteklega dela in izpostavljenosti v prizadevanjih za spoštovanje človekovih pravic. A me zdaj zanima vajno mnenje, ne? Koliko vidva delita spoštovanja predsednika vlade do preteklega dela omenjenih in njune izpostavljenosti v prizadevanjih za spoštovanje človekovih pravic? Na nek način bo rekel gospod Golob hoče tukaj zapustiti strankarsko sfero. Ne? On, saj tudi njegova stranka se imenuje Gibanje Svoboda, zato ker stranke in strankarski sistem nekako so osovraženi. In tukaj on igra v bistvu na podobno noto, kot je igral jo Trump v Ameriki. Ne? Se pravi, proti anti-establishmentu. Ne? Tam oni, ki so zdaj tam na položajih, to so te stare sile, to so, mi bomo pa zdaj nekaj novega in gremo ven iz tega strankarskega sistema. Ne? Kar se morda na prvi pogled sliši zelo fajn, populistično in razumljivo. Ja, se noben si ne mara teh kravatarjev, rekel, v strankah, ne? Ampak po drugi strani, kaj je pa alternativa? Ne? Alternativa, bom rekel, so pa neke civilne družbe oziroma neka gibanja, ki v bistvu parcialno gleda na probleme, ne? In potem ne nazadnje lahko pride tudi do vlade ali v samo vlado, ne? In potem ta svoj problem tam rešujejo, ampak to nas enostavno ne vodi v boljšo prihodnost. Mi potrebujemo v bistvu neke strukture, kjer se ljudje skozi leta kalijo, kjer bo neko vidijo širšo sliko, ne, kjer upoštevajo več vidikov, kjer se navadijo bo neko delati kompromise, da na koncu pridemo do nekega dobrega, bo neko skupnega rezultata. Ne. Tako da jaz tukaj ne vidim nič pozitivnega v tem. Ne. Super, ni vse idealno v demokratičnem sistemu, ne? Že mislim, da Churchill je rekel, ne, da od vseh sistemov v bistvu je ta slab, ampak bo rekel, vsi ostali so pa še slabši. Ne? In dokler tukaj ne najdemo nekaj boljšega, jaz mislim, da se splača to ohraniti in da ima civilna družba prostor, bo rekel, zunaj, v politiki pač imajo prostor politiki. Ne? Igor? Jaz mislim, da oba si zaslužita priznanje in je prav, da sta ga dobila tudi od predsednika vlade, ker je njun aktivizem sicer malo različen, ne, ni to ista zgodba, ampak vendar le je neko dobro sporočilo mladi generacije, naj se aktivira. Ampak tisto, kar je pa Jaša Jenul objavil, ne, se pravi, da se je z njim pogovarjal o razvoju države in da se bojo dobili spet na novem sestanku, to pa se mi zdi malo zaskrbljujoče, ker ni Jaša Jenul nek nosilc enega izkustva na kateremkoli področju, ki bi recimo predsednik vlade, vsaj po moji oceni, predsednik vlade je pač verjetno ocenil drugač, da bi lahko bil ta sogovornik na dolgi rok. Ne? Vendarle so to eni ljudje, ki tle časa neko področje furajo po fakultetah, inštitutih, nekje druge v javnem življenju, v gospodarstvu in tako naprej, ki bi morali biti ključni sogovorniki. Res je mogoče, da je tale naš predsednik vlade en velik garač, pa dela 24 ur na dan in ima čas tudi za tovrstne razpravljanje, ampak verjetno, ko mu bo časa začelo zmanjkovati in se bo moral bolj ukvarjati s tovrstnimi ljudmi, ki so nosilci enega neke izkušnje in predstavniki nekih širših interesnih skupin.
Ampak zaenkrat očitno ta formula deluje, ne, ker napovedanih petkovih kolesarjenj še zmerom ni. Je pa predsednik vlade presenetil tudi, saj nekatere, z svojo oceno na blejškem strateškem forumu, da se namreč izlet v politiku ne splača in je tudi vsem odsvetoval, da bi šli za njim po isti poti. Kaj menita, da si na ta način Golob šiti hrbe, da se ne bi tudi njemu zgodil nov obraz ali gre za kaj drugega? Se to gre z roko v roki za tem, kar sem prej povedal o anti-establishment politiki. Ne? Ja, nadaljuje to, da pač tam v politiki, politika je nekaj slabega in on ni politik. Ne? To nadaljuje. Bi pa morda še na gospoda Jenulla dodal to, da gospod Jenull ima zelo veliko izkušenj in prakse, predvsem pri rušenju vlade. Ne? Pri gradnji vlade ali pa pri nekem razvoju, ne, pa zaenkrat jih ni videti. Ne. Tako da morda bi vseeno gospod Golob tukaj dobro razmislil, komu daje podporo. Ne. Mogoče se bo prekvalificiral, kot je prej rekel Igor, da se bojo morali v Sijo pa v Talumu. Igor, predsednik vlade ni politik, pravi predsednik vlade. Ja, na to je treba v Sloveniji dlje časa, kot to delaš, recimo Drnovšek velja za velikega predsednika vlade, ravno zaradi tega, ker je ni bil strankarski človek, ne, skozi se ta imidž dajal, ni se vtikal javno v neke politične odločitve, skozi se nek tak imidž vzdržval. Tudi recimo predsednik Pahor, ne, se ni imel za strankarskega človeka, tudi ko je bil predsednik stranke, se je od stranke včasih distanciral in to je pač tisto, kar v Sloveniji pali. Ne. Recimo Kosovi, ki se je razglasila, da je kandidatka stranke in poudarjala, da je podpredsednica stranke, moja stranka, tudi procent ni šel nikamor, med tem, ko tisti, ki se razglašajo za neodvisne, ne so že takoj po defaultu so v neke prednosti. Tako da to je dobro skužil, ne dokor bo ta imič vzdržal gibanje, to je v Sloveniji za njegovo pozicijo dobro, za dvig politične zavesti pa slabo. Ampak zdaj je vprašanje, kaj boš. Če imaš dobrega predsednika vlade, ki je skužil, kaj je dobro, da funkcionira in da ostane, je mogoče boljš kot to, da dviguje politično zavest in ga to odnese. Zdaj ta dilema, Igor, ki se je zdaj postavil, me malo spominja na tista sporočila, ki jih dobivam na družbenih omrežjih v inbox, ne? Če imam toliko časa, da me nekaj vprašajo. Ampak, ko smo že pri Marti Kos, ne, nje je to, da je šla v politiko, celo osebne okoliščine spremenilo, pa je potem mogla odstopiti od kandidature. Ampak, a se lahko Golobu zgodi Kos, da ne bomo na, samo na eno vrsto ptičev stavili? Marko, kaj praviš? Zdaj, ko Kos ne bo predsednica države, ali se lahko zgodi Golobu Kos? Jaz njeno odločitev, da se je odločila, da ne bo kandidirala, razumem. Ne? Ni mi pa jasno, kaj so razmišljali prej, ko se je odločila za kandidaturo, ne? In kaj se je potem spremenilo v tem času, da potem odstopila. Ne? Tako da, ne vem, če na ostale stvari gledajo tako poglobljeno, preden se odločajo, potem ja, morda pa ne bojo temu Kos. Ampak pustimo se presneti. Igor, še ti mogoče v parih stavkih? Jaz mislim, da je ta energetska kriza ključna. Ne? Če bo celotna Evropska unija zdržala, nekaj, če bomo pa padli v tiste čase, par, ne par, pa čase, ko smo morali zapirati šole oziroma smo podaljševali počitnice zaradi hude zime, če bomo šli pa v te čase, potem pa se mi zdi, da ljudje ne bojo zadovoljni s tako vlado in tudi ne s tako Evropsko unijo. Ne? Ja. No, nam v faktorju energije ne manjka, nam pa včasih zmanjka časa, danes nam ga je. Dr. Igor Lukšič, Marko Polišič, najlepša hvala za vajne komentarje v naši vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil o tem, ali bo Golob Kos nalogi, že 757. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali afero Smodej, kaj v resnici vemo in zakaj se nam to dogaja. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.